Danes v Pomurskem dnevniku poročamo o začetku 55. mednarodnega sejma Agra, ki ga je otvoril predsednik države Borut Pahor. Že prvi dan so poskrbeli za novitete in košček drugačnosti, saj so sejemsko prizorišče preplavili Kitajci. Nedelja pa je bila v znamenju čebel in slovenskega čebelarstva. V studiju nas je obiskala tudi predstavnica Zavoda za kulturo, turizem in šport Murska Sobota, ki nam je razkrila več o njihovem novem projektu. Več izveste o Pomurskem dnevniku vsak delovnik ob 18, 20 in 21.30. Bodite z nami!